Mislim, da tiste zgodbe o slabem finančnem stanju so na srečo za nami. V tem trenutku lahko povem, da 10 mesecev plače ni en dan zamudila, tako da mislim, da smo mi v tem smislu eden najbolj stabilnih klubov v državi. Imamo toliko, kolikor imamo in toliko tudi smo pripravljeni potrošiti na igralcih, sodnikih in vseh stroških, ki so povezani s klubom. Ko ste prišli v klub, se zdi, da klub gre le še na vzgor. Kaj ste spremenili? Klub je bil ob mojem prihodu in prihodu novega predsednika Aleša Hauca v velikih dolgovih, malo zaradi situacije, ki je pač zavzela svetovno slovensko gospodarstvo, malo zaradi morda preveč velikih apetitov v preteklosti, ampak danes postavljamo eno zdravo sredino z jasno vizijo vrhunskega trenerja, dobrih pogojev za delo, s korektnim odnosom kluba do igralcev in jaz mislim, da okolje spoznava te naše pozitivne stvari in pripričan sem, da ima mariborski rokomet izjemno svetlo prihodnost. Nekateri menijo, da je v članski ekipi premalo domačih fantov. Vzgoja mladih fantov je en zelo zahteven proces. V tem trenutku se sami zavedamo tega, da nimamo dovolj svojih fantov, jih vključujemo v člansko ekipo, ampak zaenkrat še ne igrajo vidne vloge. To je večplasten problem, ki se ga bomo mogli temeljito lotiti, povezan je tudi z velikimi finančnimi vložki, saj zahteva delovanje rokometa med mlajšimi starostnimi kategorijami, izjemno veliko stroško pri najemanju dvoran, organizaciji, treningov in vsega ostalega. Prepričan sem, da tudi to bomo v prihodnje zagotovo postavili na višje mesto. Maribor kot srednji šolski center, kot univerzitetno mesto zagotovo ponuja fantom vse konce Slovenije zanimivo pod tudi v smeri izobraževanja in to mora biti eno izmed naših osnovnih načel privabljanja v klub v prihodnje. Pred sezono ste tudi spremenili barvo dresov, ste želeli s tem nekako se prikupiti na nek način navijačem. Je danes ta dobilo ravno kontraefekt? Jaz mislim, da mariborska športna barva je zagotovo vijoličasta. NK Maribor je po mojo oceni najbolje organiziran športni kolektiv v državi z vrsto številnih korektnih navijačev in jaz mislim, da moramo vsi ostali klubi v mestu slediti njim in jaz vidim v tej vijoličasti barvi samo pozitivne zadeve. Kratkoročni pa morda dolgoročni cilji kluba? Kratkoročni cilji kluba so zagotovo četrto mesto v državnem prvenstvu in pa čim višje na finalu pokala, kjer bo dosti odvisno tudi od žreba. Če nam bo žreb naklonjen, morda lahko posežemo tudi po vrstici v finale ali še kaj več. V Evropi čim dalje mislim, da Gradačac je ekipa, ki jo bomo uspeli premagati tudi v gosteh, tako da tu napredovanje ne bi smelo biti ogroženo in pa seveda končno četrto mesto v državnem prvenstvu.